kodificirana ali nekodificirana, toga ali čvrsta, monarhična ali republikanska, predsedniška ali skupščinska oziroma parlamentarna, je najvišji zakon moderne države. Zato se v nekaterih državah tako tudi imenuje. Mimogrede, slovenska ustava je pisna, toga in kodificirana. Ustava je last ljudstva, zato smo jo lahko tudi ponatisnili. Pričujoča izdaja je ob tem prva v celoti lektorirana izdaja in stane od 4-krat do 9-krat manj kot katerakoli druga izdaja ustave. Zadnja, 10. izdaja ob 30. obletnici samostojne Slovenije stane 40 evrov. Namesto da bi vlada ali državni zbor ali predsednik države ob okrogli obletnici državljankam in državljanom podaril ali pa vsaj zagotovil poceni in priročno fizično izdajo, ustave so nas presenetili z najdražjo inačico, ki si jo lahko privoščijo samo premožni. Ta zdrs poskušamo pripraviti za izdajo v okviru založbe ZRC SAZU. Pričujoča izdaja je sestavni del publikacije Sramota, ki med drugim opozarja tudi na kršenje ustave. Oziroma govori o tem, da smo jo v primeru, da je ogrožena, kot solastniki dolžni braniti. Kot so se 19.6. lani in ko so se 19.6. lani nekatere solastnice in solastniki za to odločili, je posredovala policija in branilke in branitelje ustave odstranila. Njihov domnevni organizator pa je bil pred 3 tedni, torej letos, povabljen k plačilu globe v višini dobrih 34.000 evrov. In zdaj še nekaj zanimivejših, pomembnejših členov iz ustave, ker smo v raziskovalni ustanovi najprej ponujam 59. člen, ki govori o svobodi znanosti in umetnosti. Zagotovljena je svoboda znanstvenega in umetniškega ustvarjanja, pravi ta člen. Mimogrede, to je en najkrajših členov slovenske ustave. Moje vprašanje pri tem je, zakaj ne je podobno kot v drugih ustavah, drugih dežel, poudarek na tem, da je ustvarjanje naj se bo umetniško ali znanstveno svobodno. Zakaj mora biti to ustvarjanje zagotovljeno od nekoga drugega? Podobno kot pravi 41. člen, ki pa govori o tem, da je izpovedovanje vere in drugih opredelitev v zasebnem ali javnem življenju svobodno. Podobno velja za 39. člen, ki zagotavlja svobodo izražanja misli, govora in javnega nastopanja, tiska in drugih oblik javnega obveščanja in izražanja. Zakaj ne preprosto svoboda izražanja misli, govora in javnega nastopanja, ki da je nedotakljiva? In zakaj se še vedno dogaja, da je predvsem za zdaj profesionalna eksistenca tistih, ki na to opozarjajo, ogrožena? Zakaj je kar naenkrat ogrožen tudi 45. člen, ki govori o pravici do peticije, ki da jo ima vsak državljan? In čisto do konec, zakaj nas vlada Republike Slovenije in predsednik Republike puščajo v dvomih okoli 4. člena, ki pravi, da je Slovenija zemeljsko enotna in nedeljiva država? Zakaj se nihče od članov vlade, vključno že omenjenim predsednikom Republike, ni odzval na trditve, da je prava meja med Slovenijo in Madžarsko na Muri? Hvala lepa.